Širitev Otomanskega cesarstva na Balkanski polotok je poleg spremenjenih političnih meja prinesla tudi spremembe cerkveno-upravnih meja. Tako je s turškimi osvojitvami najtesneje povezan tudi nastanek redovne pokrajine manjših bratov, ki danes nosi ime Slovenska frančiškanska provinca Svetega križa. Zaradi turške zasedbe Zahodnega Balkana je prišlo do delitve bosanske vikarije, pramatere večine frančiškanskih provinc na ozemlju nekdanje Jugoslavije. Leta 1514 so jo razdelili na vikarijo Bosne Srebrne in vikarijo Bosne Hrvaške, ki je bila leta 1517 povzdignjena v provinco. Ob ustanovitvi je vikarija Bosna-Hrvaška Svetega križa imela kar 45 samostanov, a sta v nekaj desetletjih zaradi širitve turškega imperija od teh ostala le samostana v Senju in na Trsatu. Frančiškani so se zatekli v kraje na zahodnem robu Hrvaško-Ogrskega kraljestva, pa tudi v Istro in notranje avstrijske dežele. Po letu 1521 so se naselili v Radakovem, v Brdovcu in v Samoborju, odkoder so se leta 1531 pred protestanti umaknili k svetemu Leonardu v Kotare. V začetku druge polovice 16. stoletja pa sta jim sosednji Dalmatinska in Avstrijska provinca prepustili samostane v Pazinu ter v Novem mestu in Ljubljani. S podporo deželnega kniza nad vojvode Karla pa so se bratje naselili tudi na Sveti gori pri Gorici. Poraz Turkov pri Sisku leta 1593, zmaga proti reformacije in duh Tridentinskega koncila so pripeljali do razmaha redovnega življenja in številnih oblik baročne pobožnosti. Čas od začetka 17. stoletja do terezijanske dobe je za provinco Svetega križa čas nenehne rasti. Poveča se število redovnih hiš in članov province. Slednjih je po navedbah Franja Glaviliča, provincijala in prvega pisca zgodovine province, leta 1610 60, leta 1777 pa kar 431. Že v prvi tretjini 17. stoletja je obnovljeno redovno življenje v samostanih v Samoborju in Kamniku, odkoder so se frančiškani umaknili v času prevlade protestantizma. Na novo pa se člani province naselijo v Jaski, Nazarjah, Karlovcu in v Brežicah, ter ustanovijo hospica za bolne in onemogle sobrate v istrskem Lovranu in Solkanu. Z rastjo je dobila provinca tudi več nacionalno podobo, ob tem pa se je prilagajalo tudi njeno ime. Sredi 17. stoletja se je središče province iz Trsata, kjer je bilo od prvih desetletij obstoja province, preselilo v Ljubljano. Bogato bogoslužje na številne praznike so v tem obdobju dopolnjevale dovršene pridige. Na opravljanje duhovniške službe so se bodoči patri pripravljali s študijem filozofije in teologije v samostanskih študijskih hišah v Ljubljani, na Trsatu in Sveti gori, v Novem mestu, Klancu in Brežicah. Pridobljena izobrazba se je mogla primerjati s tisto na drugih evropskih univerzah tistega časa. Učeni pa niso bili le patri, pač pa tudi številni bratje, med njimi še posebno lekarnarji in kirurgi. Ob njih velja opozoriti na izdelovalce orgel, slikarje in podobarje. Slednji, po rodu iz Tirolske, so ozaljšali več samostanskih cerkva. Pri prav vseh samostanskih cerkvah v provinci ali pa v njih so bili od konca 17. stoletja naprej postavljeni tudi križevi poti. Svoja prva dela pri nas pa je prav za opremo cerkva province Svetega križa naslikal sloviti baročni slikar Valentin Mitzinger.
Reforme Marije Terezije in Jožefa II., ki so segale tudi na področje cerkvenih zadev, so močno zaznamovale življenje v provinci Svetega križa globoko v drugo polovico 19. stoletja. Med njimi izstopajo omejevanja števila članov province, ukinjanje redovnega šolstva, prevzemanje upravljanja župni in drugih pastoralnih služb, vključevanje redovnikov v poučevanje na ljudskih šolah, spreminjanje meja provinc ter ukinjanje bratovščin in številnih drugih oblik pobožnosti. Kljub temu pa so se frančiškani izognili ukinjanju številnih samostanov s tem, ko so sprejeli ključno odločitev, da namreč prevzamejo v upravo nekatere bližnje župnije. Kot učitelji in kateheti so se dejavno vključili tudi v poučevanje mladine na mestnih šolah v Kamniku in Brežicah, v Novem mestu, Karlovcu in Pazinu pa so vodili gimnazije. Jožef II. Je razdelil provinco na notranje avstrijsko provinco Svetega križa s sedežem v Ljubljani in ji priključil samostane na Zgornjem Štajerskem in Koroškem. Samostane hrvaškega dela pa je združil v primorsko provinco Svetega križa s sedežem v Karlovcu. Z Napoleonovim osvajanjem in ustanovitvijo ilirskih provinc sta bili obe provinci, z izjemo samostanov v Nazarjah in Brežicah, znova združeni v eno, z novim imenom Ilirska provinca Svetega križa. Po porazu Francozov in obnovitvi Habsburške oblasti je provinca zopet zaživela pod starim imenom, Hrvaško-Kranjska provinca Svetega križa. V njej pa ni bilo samostanov Brdovec, Sveti Leonard v Kotarih in Sin. Zaprli pa so tudi Solkanski hospic. Z ukinitvijo Roman na Sveti gori so se frančiškani preselili v Gorico, od tam pa na Kostanjevico pri Gorici. Leta 1898 je ljubljanski škof Jeglič frančiškanom izročil upravo romarsko središče Brezje. Leta 1900 je bila pod provincialom Vendelinom Vošnjakom na novo ustanovljena hrvaška provinca Svetega Cirila in Metoda, ki so ji pripadali tudi samostani na Trsatu, v Karlovcu, Jaski, Samoborju in Klancu. Provinca Svetega križa s sedežem v Ljubljani pa se je istega leta preimenovala v Kranjsko provinco Svetega križa, po koncu Prve svetovne vojne pa v Slovensko-frančiškansko provinco Svetega križa in to ime nosi še danes. K provinci sta bila že leta 1900 pridružena spodnje Štajerska samostana v Mariboru in pri Sveti Trojici v Slovenskih Goricah. Obnovljeno je bilo tudi samostansko življenje na Sveti gori. Bratje pa so v upravo prevzeli tudi božjepotni svetišči Svete Višarje in novo štifto na Dolenjskem. Po koncu Prve svetovne vojne je z italijansko zasedbo zahodnega dela Slovenije provinca izgubila redovne hiše v Pazinu, na Sveti gori, Kostanjevici pri Gorici in Svetih Višarjah. Število redovnih hiš v provinci pa se kljub temu ni spremenilo, saj so te zrasle ob novih župnijskih cerkvah v Ljubljani, na Viču, Šiški in za Bežigradom. Nova svetovna vojna in povojni totalitarizem sta prinesla trpljenje tudi slovenskim frančiškanom. Nemški okupator jih je med prvimi izgnal iz samostanov v Brežicah, Nazarjah, Mariboru, pri Sveti Trojici, v Kamniku in na Brezjah. Bratje Štajerske so bili po večini izgnani na Hrvaško, z Gorenjske pa so se umaknili v Ljubljano. Nekateri izmed bratov so bili med vojno tudi zaprti ali pa konfinirani na Notranjsko. Ob koncu druge svetovne vojne se je provincial še nekaj sobrati umaknil na Koroško, od tam pa so odšli med slovenske rojake po svetu. Največ med njimi v ZDA, kjer je imela provinca od začetka 20. stoletja pa do nedavnega svojo kustodijo z več redovnimi hišami. Po drugi svetovni vojni so bili samostani na Sveti gori, Kostanjevici in v Pazinu vrnjeni slovenski provinci. Kasneje je bil priključen še samostan v Strunjanu. Z dalmatinsko provinco je bil nato sklenjen dogovor o zamenjavi samostanov Pazin in Koper, ki pa je bil nacionaliziran in spremenjen v zapor. Podobno je bil nacionaliziran brežiški samostan. Frančiškani so po vojni prevzeli v upravo bližnjo župnijo Dobova, kjer je do leta 2007 obstajala tudi redovna hiša. Slovenski frančiškani so se vrnili tudi v župnijo Žabnice in na Svete Višarje, kjer so ostali do leta 1995.
Ob že naštetih so člani province daljše ali krajše obdobje upravljali še nekaj župnij. Strunjan, sedanjo Stolno v Kopru in župniji Prosek in Dolina v Tržaški škofiji. Danes ima provinca v Sloveniji 13 samostanov. Sveta Trojica v Slovenskih goricah, Maribor, Nazarje, Kamnik, Brezje, v Ljubljani na Tromostovju, Viču, v Šiški in za Bežigradom, Sveta Gora, Kostanjevica pri Novi Gorici, Koper, Novo mesto in eno podružno hišo pri Novi Štifti na Dolenskem. V ZDA pa podružni hiši v New Yorku in Johnstownu ter samostan v Lemontu, kjer je tudi sedež slovenskega verskega središča. Bratje vodijo tudi tri slovenska narodna in kulturna središča v Avstraliji, Sydney, Melbourne in Adelaida. Dva brata pa delujeta kot misionarja v francoski Gvajani. Vsi bratje skupaj pa delujejo v duhu redovnih obljub, predvsem željo, da bi bili v službo Bogu, cerkvi in ljudem.